Kako kaj vaše zdravje? Na Inštitutu za varovanje zdravja izvajamo nacionalno raziskavo o vedenskem slogu. Čas, da izpolnjene ankete vrnete in se potegujete za privlačne nagrade, imate le še do konca septembra. Za vas imamo pripravljenih 50 praktičnih nagrad in denarne nagrade po 100, 200, 300 in 500 evrov. Z vašimi odgovori bodo naši programi boljši in učinkovitejši. Hvala za sodelovanje in veliko zdravja želim. Jožica Mavčet-Zakotnik.